LCHF ne deluje. LCHF sam po sebi ne deluje, ampak v ozadju njega deluje stari dober kalorijski primanjkljaj. Se pravi, ljudje pogosto delajo napake in mislijo, da lahko zdaj, ko so se odločili jesti po LCHF režimu, jejo vse in vsega preveč. In tukaj je tista ključna in največja napaka, ki jo delajo vsi, in to vidim vsak dan, ko prihajajo stranke k meni in se z njimi pogovarjam. Se pravi, če se zdaj vrnemo na začetek in še enkrat ponovimo, kaj je tisto, kar v resnici deluje, če želimo izgubiti odvečne kilograme, je tisti dober, stari, vsem poznan kalorijski primanjkljaj. Vsaka dieta ima svoje mesto. LCHF dieta ima svoje mesto, vse ugodno vpliva na nižanje ravni inzulina in posledično nižanje vnetja in tako dalje in tako dalje. Tudi dieta z manjšim vnosom maščob deluje in ima svoje prednosti. In dieta z manj beljakovin deluje, in dieta brez sadja deluje, in dieta brez tega in brez onega deluje, ker je ključna in skupna vsem tista ena točka, in to je kalorijski primanjkljaj. Tukaj bi jaz rad povedal eno zelo zanimivo zgodbo, ki se bo mogoče enim zdela motivacijska glede hujšanja, in jaz trdno verjamem, da vsi na koncu želimo imeti dobro formo z vso prehrano, ki jo imamo radi. In kaj sem jaz naredil? Se pravi, da se ne osredotočamo na to, da izločamo vso prehrano, ali pa rečemo, jaz ne bom več jedel ogljikovih hidratov, ali pa da rečemo, jaz več ne bom jedel mesa, jaz več ne bom jedel tega ali onega. Pač jemo tisto, kar imamo radi, v zmernih količinah. Kaj sem jaz naredil? Zelo rad imam sladoled, pa vidite, da sem suh ko štrigla, bi eni rekli, ne? Ampak naredil sem dobesedno en test sam na sebi, tako, da sem se odločil 4 mesece vsak sleherni dan med 9. in 10. uro zvečer, torej pred spanjem, pojesti liter sladoleda iz trgovine, zraven pa še stepeno smetano. Ogromno, in eni bi rekli, ja, pregrešno, kar je res, ampak jaz sem dal eno predpostavko, da skupaj ne bom prekoračil svojih kalorijskih potreb. Zato sem pač tekom dneva jedel ustrezno manj ostale prehrane. Pred testom in po testu sem naredil kompletno krvno sliko in jo lahko primerjal. Kaj mislite, kaj se je zgodilo? Po 4 mesecih je bila moja krvna slika enaka, pravzaprav še malenkost boljša, in niti grama več nisem imel maščobe. In to potrjuje, da dokler ne presežeš svojih kalorijskih potreb, enostavno ne moreš pridobivati maščobe. Tako da, jaz tukaj nisem želel pljuvati po eni, drugi ali tretji dieti, pač pa povedati, kar je ključno vsem, če želite shujšati, če želite izgubiti maščobo, prvo kot prvo prilagodite svoj kalorijski vnos. Torej, da vam skrajšano povem, kaj jaz jem, da rečemo temu, ostajam v dobri formi. Vse, tudi te stvari, ki sem jih rekel iz LCHF in ostale. Vse jem, ko sem rekel, sladoled, avokado, jajca, smetano, tudi kruh, pico, hamburger, vse. In za vsem ste lahko v dobri formi. Tisto so samo nianse, potem, ko boste porihtali osnovo. Jaz upam, da vam je bila vsebina všeč, torej, če vam je bila, lahko lajkate, lahko se naročite na moj kanal tukaj. Nikakor ne spregledajte prejšnjega zanimivega posnetka o mandarinah, ali pa tu spodaj enostavno kliknite na povezavo in me spremljate tudi na Facebooku ali Instagramu. Se vidimo naslednjič. Adijo!